Ekipo, danes, ki se zbiramo, lahko rečem že kar, bom rekel, 32-tič. Maksimalno nas je bilo tam 54, malo nas je zdesetkalo. Kriza. No, tako, malo kriza, pa kriza, če to kriza, naj kriza kar traja. Po dolgem času imamo enega vajanca tu, ki je še nepravni. Mora biti tiho, pa še en čas bo tiho, če ne bo pa mogo biti tiho. Imamo namen, tako kot vsako leto, smer Gorjance. Obstaja nam zlato pravilo, da moramo znati himno, ki jo bomo zdaj predstavili. Lahko kar predstavimo tole. Evo. Pomočenik na Gorjance gre, še na zraven pa ne sme. Pa le daj mo ga zdaj, zdaj pred nami je svobode raj. Pa le daj mo ga zdaj, zdaj pred nami je svobode raj. To je prva kitica, nadaljuje se proti Gorjanci. Bomo določili takoj. Smer, smo rekli Gorjanci. Vsi poti vodijo na Gorjanci. Sabo imamo mohr in masten ruzak, kar je osnova za preživetje tega našega mučeništva. Takrat bo enakopraven vsem nam. Lahko se zdaj ponočujemo z njim, lahko mu moramo ponuditi pit, zdravniško mora biti pregledan, kar bo, pred odhodom. In to je cilj enega lepega pohoda za na Gorjance. Vreme nam služi, tako kot vsako leto. Nismo imeli še ovir, da ne bi šli. No, to je osnova. A? A, samo šum? Tako bo šumka, čakaj, moram te salamo pokazati. Ej, vaš hlada! Moj mamo ti vruza, to ne bo več dobro. Tako bo salama, tako bo prva pomoč. Tako je še, taja bolj začevlja namazati. A bo? Kaj čim še kaj zdraven pokazati? Kruh je obvezen, brez veze, da ga pokazam. Cel vrej bi se našel nekaj. No, vodo ne bom pokazal. Čokolada obstaja. Ti pa stran grej. Tako zgleda to naša odmova. Joj, kako se men dopade tale naša vinska trta dorenska šmarnca. Se poznam iz druga vina, vendar ona je kot vina dorenska šmarnca. Bogi gor za bogobolišče. Voljo piješ, bo ti teče vino, se nekako meče dorenska. Še palce pozabi, palce za želje. Šmarnca, je moja ljubica.